letos je, bomo rekli, novost, zanimivost. Sodelovali bodo z dvema skladboma naših mladih celjskih skladateljev. Najbolj znan Leon Firšt, njegove skladbe so bile že izvajene tako na domačih kot na tujih odrih. In pa tudi naš dijak umetniške gimnazije, Tis Grobelnik, ki bo tudi izvajal svojo skladbo na čembalu. Skladbo od našega Leona Firšta pa bo izvajal tudi dijak saksofona na umetniški gimnaziji, Žiga Vešligaj. Zaključek pa sodelovanje z Akademskim pevskim zborom Celje in Mladinskim mešanim pevskim zborom Celje, tako da bo res paša za oči in balzam za ušesa.